se mi mudi. Sami problemi. Maja, prosim, daj pomagaj. Jaz ne bom hladnega velika. Pa da, Koštjanoš, pomagaj mami, no? In co si ti spala pri njej? Ne jaz. Bilo je kot v filmu. Kot da bi eksplodirala atomska bomba. Bila je ena velika tovarna in potem naenkrat bum. Vse je šlo v zrak, vse je gorelo. Tudi ljudje. Ja, tudi ljudje so goreli. Tebe ne bi bilo strah? Ljubček, lahko danes dotela? Se še spomniš, kako si jo imel rad? In potem je začelo deževati in je še bolj gorelo. Trava, drevesa, vse. Iz dima so prihajali pohabljeni otroci, ljudje so kričali. Ne spomnim se, kako so govorili. Mislim, da rusko. Černobil? Kdo je bil? Černobil? Jedrska elektrarna. Bila je velika nesreča. Z očetom sva bila v študentskem domu. Imeli smo vajo. Vsi smo morali v zaklonišče. Takrat me je vajen oče zaprosil za roko. Kaj, imamo kaj doma? O Černobilu? Če bi bil vajen oče še tukaj, gotovo. Maja, prosim, če zamudim, bo katastrofa. Dan. Vrnitev ali izposojo. Iščem karkoli v zvezi z nesrečo v Černobilu. Naslov. Ne vem, karkoli. Avtor. Ne vem, sej pravim. Mlada gospodična. Predlagam, da stopite v čitalnico. Mladina, mladina, same katastrofe, nesreče, umori. Zakaj ne berete kaj bolj sproščenega? Aha. Si že brala Pet prijateljev? Zadnji del, od včeraj imamo v naši knjižnici. Pa nič. Eno, samo ta monografija je še ostala, vse ostalo pa je že sposojeno. Seminarska? Sonja. Ti tudi? Tudi. Jaz jih sanjam že cel teden. Peter. Danes prvič. Moja. Prvo sem mislil, da imam nočno moro. Naslednjo noč sem šel spat staršem. Zdaj sem pa tu. V knjižnici. Mogoče bi morala komu povedati. Da sanjava iste sanje? V Černobilu? Puf! To bi razumeli.
Ne vem. Nisem dovolj pameten. Mogoče bi mogla komu povedati. Si sanjal tisti napis? To v ruščini pomeni oblast delovnemu ljudstvu. Sem preveril. In za napisom eksplozija in potem začne deževati. Ampak napis je zareval. Ti misliš, da... Ja. Back to the future. Vse gori. Hiše, drevesa, ljudje. Vse beži, pa nimajo kam, ker dežuje. Tudi podgane se creje, čeprav so pod zemljo. Kako pa ti to veš? Od očeta. Iz Černobila. Z mamo ste se spoznala v zaklonišču. Imela sva iste sanje. O tem raje nisva govorila z nikomer. Ljudje včasih ne razumejo muzike. Kako? Je bil Mozart? Haydn. Tudi dobro. Greva? Imam občutek, da bo deževala. Pa vidva? Obdržita sanje zase. Moji mami se vedno mudi. Brat noče spati sam. Ona pa mora nujno v gledališče. Na balet. Čajkovski? Ne, Stravinski. Kot v filmu. Kot da bi eksplodirala atomska bomba. Bila je velika tovarna in naenkrat, bum, vse je odšlo v zrak. Vse je gorelo. Mogoče bi pa morala nekomu povedati.